Do nekaterih funkcij sistema Airlink 2 lahko dostopite z glasovnim upravljanjem, pri tem pa lahko z očmi neprestano spremljate dogajanje na cesti. Do glasovnega prepoznavanja lahko dostopate tako, da na volanu pritisnete gumb glasovno prepoznavanje. Glasovno upravljanje s sistemom Airlink 2 vam omogoča, da navigacijskemu sistemu narekujete cilj, odprete aplikacijo ali izberete radijsko postajo. Oznaka glasovnega prepoznavanja prikazuje, kako dobro sistem razume vaš glas.